grad Kavc. Kavc pravijo tukaj po domače, da je se zidal Juri plemeniti Steinberg okoli leta 1620, se pravi 17. stoletje. In dvorec je dobil ime po krajevnem imenu Kal, ki označuje plitvo kotanjo, mlako ali pa jelišče za živino. Smo videli tam dol, da se konji pasejo, ne, in da so bili tukaj tudi pašniki. In sred 17. stoletja se je na Kavcu rodil Franc Anton Steinberg, do takrat, ko je Marija Terezija živela, je umrl. Nadzornik je bil deželnih cest, upravitelj idrijskega rudnika, potem je bil zaslužen za razvoj matematike, za krasoslovje, za mehaniko, kartografijo. In od leta 1843, takrat je bil pa že 5 let pred Francem Jožefom, ko je bil njegov stric Ferdinand, takrat je pa grad bil v lasti pesnika, skladatelja, politika in slovenskega domoljuba Miroslava Vilharja. To je bil pa tisti čas prebujanja narodov, ko so slovanski narodi hoteli imeti tudi samostojnost v okviru avstrijskega cesarstva. No in Miroslav Vilhar je bil takrat tu na gradu. Njegova rojen je bil 1818, se pravi 100 let pred koncem prve svetovne vojne. In živel pa do 1871, se pravi mlad umrl. 9. maja 1869 pa je Vilhar na Kalcu organiziral 6. vseslovenski tabor, na katerem je 8000 glava množica zahtevala zedinjeno Slovenijo. Si predstavljate, na trgu kongresnem takrat, ko je bila prebrana ta deklaracija, ko so bili Janša, Boštner, Tasič zavrli, zaprti za samostojno Slovenijo, takrat je bilo, najbrž ni bilo 8000 ljudi takrat, a jih je bilo več, 10000, no? Ampak si predstavljate, 100 let prej, ne, pa 8000 glava množica tukaj zahteva zedinjeno Slovenijo, enakopravnost slovenskega jezika, ki takrat ni bil v šolah in v višjih šolah, pa v gimnazijah, ne. In to je, Kalc je bil takrat središče narodnega gibanja, kulturnega dogajanja. In tu je tudi domači učitelj bil Fran Levstik in tukaj je tudi napisal Martina Krpana. No in v sredi, del vasi Bč, Bč je bil, ne, po domače se reče Bč. Bč, ne, napisano. Bč je bil naseljen že po prvi svetovni vojni, ta kraj in ta vas in tole. In je tukaj bilo gospodarsko poslopje, ki je zdaj v Reševinah in zdraven poslopje bivalno. Tako da zdaj je samo še, in kapela je tudi bila, samo še stolp, ki je ohranjen, in en del pa lipov in kostanjev drevored izmenoma. In v bližini je pa več teh presihajočih jezer in izvir reke Pivke. V katero smer je to? Tale. Tule. Na to. Tule izvira v bližini pa teče tja, proti Postojni. To je eden od izvirov Ljubljanice, ne? Okay, sedmih izvirov Ljubljanice. Nad Turnom gor, direktor je bil Snežnik. Snežnik se zdaj vidi, ja. Sedaj moče ga mu videl.